Dobrodošli na kanalu Slovenija v objemu narave. Danes vas vabim, da se mi pridružite na pohodniški poti na najvišji vrh Karavank, to je Stol, 2236 metrov visoka gora. Do Valvazorjevega doma pod Stolom pridemo v dobrih 50 minutah. Še en pogled proti Stolu. No, tu se nam pa prvič odpre pogled proti Bledu. V ozadju pa vidimo Bohinjske gore. Še en pogled proti Julijcem. Prihajamo na Žirovniško planino, ki je tukaj spodaj pod mano dol. Gremo pa na Stol po Žirovniški poti. Ta je krajša, markirana je 3 ure. Pa da vidimo. Še en pogled iz Žirovniške planine proti Bledu. Tole pa je gorski osad. Tako pa smo prišli do razcepa. Gremo po Žirovniški poti. Markirana je 2 ure 30. Sestopili bomo pa po Zabrežki. Na levi strani vidimo Radovljico, na desni pa Bled. Tukaj vidimo Blejsko Dobravo. Tukaj pa vidimo breg, zasip in gorje. Ta rastlina pa je navadna arnika. Ta rastlina je pa arman. Na tem delu pa se je v daljni preteklosti končal Bohinjski ledenik. Tole pa je Triumfetijev glavinec. Dobrodošli na Prižnici pod Stolom, 1632 metrov. Nahaja se na strmem grebenu neposredno pod Malim in Velikim Stolom, tik nad Žirovniško planino. Še en pogled na Prižnico, potem pa nadaljujemo pot na Stol. Naša najvišja gora Triglav. Pogled proti Jesenicam. Ta rastlina pa je alpska astra. Pogled proti najvišjemu vrhu Jesenic, 2104 metre visoki gori, Vajnež. Na levi strani Stol, na desni Mali Stol in vmes sonce. Fantastičen pogled.
Poglejte si to lepoto, naravnost fantastično je. Tako se pa od tu vidijo Julijske Alpe. No, tole je pa 2236 metrov. Še na 10 minut pa sem gor. Pogled na Mežaklo. Dobrodošli na Stolu, 2236 metrov. Od parkirišča pri jezeru Završnica pa do vrha Stola sem potreboval 3 ure pa 20 minut. Prehodil sem pa 9 km pa 250 metrov. Pogled na avstrijsko zvezno deželo Koroško, skozi katero teče reka Drava. Pogled na Jelovico, katere najvišji vrh je Partizanski vrh, 1411 metrov. Ta vrh pa je poznan tudi pod imenom Kotlič. In še pogled na Blejsko jezero z vrha ter na Savo dolinko. Pogled na Vrtačo na levi in Begunjščico na desni. Pogled na Celovško kočo, ki se nahaja na nadmorski višini 1663 metrov. V ozadju vidimo reko Dravo. Pisna knjižica in žig ter portret Janeza Vajkarda Valvazorja. Sedaj grem pa še do razglednika tamle na koncu. Še stol s te strani, to je tale vrh tukaj. Še pogled na Begunjščico. Tukaj čisto na začetku boste videli Roblekov dom na Begunjščici. Tale gora, tukaj leke, to je pa Vrtača. Še en pogled na Mali stol. Še pogled na najvišji vrh jeseniške občine, to je Vajnež, 2104 metre. No, sedaj gremo pa še do Prešernove koče na Stolu, ki je tukaj zadaj skrita, nahaja pa se na višini 2174 metrov.
Še pogled na Dobrčo, njen najvišji vrh pa je 1634 metrov. Še en pogled na Stol s te strani. Dobrodošli pri koči na Stolu, 2174 metrov. Sedaj se pa vračamo v dolino po Zabrežki poti. Ta je nekoliko daljša, vendar je tehnično nezahtevna. Še en pogled na Vrtačo na levi strani ter na Begunjščico na desni. Za zaključek današnjega dne pa še ena čisto kratka analiza. Prehodil sem 20 km in 350 metrov, nabralo se je 1594 višinskih metrov, celotno pot pa sem opravil v 6 urah in 23 minutah. Če vam je bil video všeč, ga lajkajte, za še več podobnih vsebin pa se naročite na kanal Slovenija v objemu narave.